Evo, sledi četvrta borba, Welter borba MMA, Shane Borc, Gracie Baha, Marko Vardjan proti prvomu črnogorskemu predstavniku danas, to pa je Đorđe Tomović. Marko Vardjan, mislim da bo kar hitro borbo preselil v parter, ker kolikor poznamo, vemo da balkanski borci so bolj stand-up borci in vsekakor tudi Marko je dober stand-up borec, ampak mislim da ima več možnosti na tleh, kar bo tudi inteligentno izkoristil. In lep double counter kiku, sicer ga je pojedel, ampak očitno ga ni preveč prizadelo, tam že neke vrste half guardu. Half guard giljotina zna biti nevarno, še posebej na začetku, ker so borci polni energije in lahko stisnejo kar močno, ampak Vardjan bo poskušal priti v sajt in se izvleči iz tega prijema, podobno kot pri Kapiču. In mislim, da se bo počasi izvlekel. Črnogorski borci kvečemo matra roke. Ja, brez potrebno prijemanje, samo matra si roke, izgublja energijo. In full mount, pozicija za Vardjana. Vladek mount, pa iz tega v scramble. Scramble ob kletko. Tukaj borba za underhook in kdo bo na vrhu? Bolj izkušen borec v parterju, Vardjan seveda je pristal zgornji, ima boljšo pozicijo za napade in delo. Črnogorec mu ne pusti, zmočil mu zapira vse možnosti, ampak to je le kratkotrajno. Lepo se je znašel že ponovno v mountu. Tukaj malo ground and pounda v kombinaciji z iskanjem roke. Ja, tukaj se vidijo neizkušnje Črnogorca. Iz spodnje pozicije hoče udariti iz gornjega Vardjana, kar ni dobro. Tudi če ga zadene, težko, da sploh kakršnokoli škodo naredi med tem, ko se muči in pušča Vardjanu priliko za delo. In zelo dober skrembal Črnogorca, ki je sedaj prišel do reversa in v zgornjo pozicijo. Vardjan bo tukaj spodaj probal z nekimi submišnji, Črnogorec, Đorđe pa bo, mislim, da to kaznoval z udarci. Ground and pound Črnogorca. Mora paziti seveda na gard Marka Vardjana. Aha, tam leže večina triangla. Lep triangle poskus. Noga je skoraj tam. Mislim, da mu bo uspelo. Še malo si mora nogo potegniti nižje, da bolj zaklene. Ne. Pršo je z veliko mero fizične moči. Ja, v prvi rundi se veliko pozna fizična moč, tako da močnejši borci to znajo doskrat izkoristiti, ampak v drugi, tretji rundi pa enkrat, ko energija pač gre, ostane samo tehnika in tukaj potem tehnični borci bolj prevladujejo kot močni. Išče back mount tukaj, Črnogorci ga tudi dobi. En hook ima Đorđe. Še išče drugi hook, da vzeme 100% hrbet. Ima body triangle. In sweep našega borca. Lepo Vardjan, lepo zbrano, pametno dela. Izkušen borec. Sedaj se metodično spravlja na predovanje pozicije. Vidi se, ima že 5 borb za sabo, 3 zmage, 2 poraza. Veliko bolje izkušen kot Đorđe, kateremu to je prvo borba. Še en lep skrembel po poskusu armbara. Mislim, da je globoko, ali ga bo dobil. Nekako se je izvlekal, Črnogorec se je izvlekal, ampak Vardjan je prišel v dominantno pozicijo. V temu half guardu mu sigurno ni preveč težko. Vidi se, recimo, da je črnogorski borc agresiva, ni to tehnično, dela dosti na moč, medtem ko pa Vardjan lepo tehnično počasi in sovereno
prehaja v boljše in boljše pozicije iz minuto v minuto. Ponovno preko tranzicije iz manta, ampak vedno mu skozi backdoor nekako ide, že tretjič ali četrtič. Ja, nekako pusti majhno luknjo odprtino za Georgeta, ki to izkoristi in se izvleče in konec prve runde. Dinamična runda, torej veliko greplarskih izmenjav. Vardjan je vidno utrujen. Mislim, da bo zdaj mogel delati zelo tehnično, če bo hotel parirati, mislim, da dosti močnejši od Georgeta. Oba borca sta potrošila kar precej energije, mogoče bi bil zdaj dobra ideja za enega do njih, da eksplodira s kakšno močno serijo direktov, mogoče krošejev, body shotov, da vidimo, če bo kdo mogoče probal v stand-upu presenetati nasprotnika, sicer pa se verjetno lahko nadejamo še več dobrega greplinga v teh dveh borcev. Za gledalce moramo povedati, da borci zelo velike energije trošijo, ko so na tleh v parterju, ko se čvrsto držijo in zaradi tega je tudi rezultat pač izčrpanost. Tako da bomo videli, kako bo druga runda poteka. Brišejo kletko, očitno je nekdo polil malce pijače. Nekako sedaj malce z obotavljanjem oba borca. Najverjetneje noben od njih noče v neke brawlerske izmenjave vstopati v resnici v tem trenutku. Ja, oba ste zmatrana in samo čakata na kakšen nasprotnikovo potezo. Vardjan ima nizko roke, mogel bi mora dvigniti. Vsekakor bi mogel začitati čelo in brado, ampak najverjetneje čaka na en eksploziven double leg, seveda, ki bo sledil zdaj v par sekundah. V kratkem, ja. Tukaj mogoče malce nepotrebno vrtenje v tej fazi. Backspinning fist, mislim, da je preveč izčrpan za kaj tazga. Nikoli se pa ne ve, to je tak zahrten udarec, ki se ga ne vidi. In če pristane na bradi, zna biti takoj knockout. No. Izčrpana očitno oba borca. Čakata svoj moment za eksplozijo. Vardjan z močnim desnim direktom tokrat ima tajski klinč. Ni uspel izkoristiti tajski klinč, vendar še zmer gre naprej. Kontrolira oktagon, kontrolira borbo. Nekako je gotovo, da mu v bistvu tudi z nasprotne strani ne grozi ravno nek tehničen eksploziven striking. Tako da v bistvu on povede s prvim udarcem, najbrž bo zdaj še en močen direkt in potem transition v neke vrste grappling. Pa lep kroši Georgeta, ki je zadel Vardjana, toda Vardjan samo skomignil z rameni in šel naprej. Bolje čuva nekako energijo zdaj Marko v tem primeru. Vardjan mislim, da je malo brez energije. Mislim, da bi mogel probal borbo prevesti v parter ter zaključiti, kajti tudi Georgetu je zmanjkalo goriva. Oba borca sta povsem gesnena, kar je seveda razumljivo. Nihče si tudi ne želi zdaj končati v gardu. In kljub temu. Na polovici runde Vardjan je prišel do takedowna zelo pomembnega. Bomo videli, koliko energije mu je ostalo sedaj. Počasi sedaj kot svoj menjak Demjan Maja, ki nam je letos vsem pokazal, kako se streže v jiu-jitsu igri, kadar si res superioren. Napreduje pozicijo. V half guardu, iz half guarda v mount.
Mount je tu in sledil bo Grandin Pound, kontrola. Ampak ne, še zmer nekako George se na same neke instinkce rešuje iz pozicij, ki so dominantne, mislim, ki so boljše za Vardjana. Mislim, da je to Arm Triangle, poskus Arm Triangle Vardjana, ki ga mislim, da ima. Še malo pa po glava šla mimo in ja, tam je že kar tesen Arm Triangle. Mislim, da če bo tako držal do konca, da ga bo prisilil na predajo. Mislim, da je samo vprašanje časa. Črnogorski borec se ne da. Ne da se in zopet. In to je ta želja po borbi. Klub izčrpanosti zdržal Arm Triangle, zgledal je dosti tesen, vendar ne dovolj. A sedaj pa zadnje kapljice energije. Borca. V stilu Conor McGregorja si je vzel par korakov nazaj. Nekakšen judo throw, pa spet končal na vrhu. Zadnjih 30 sekund Vardija ima še eno priložnost za zaključek borbe, da vidimo. Ponovno v mantu, te tranzicije mu bojo zagotovo prinesle pike. Bo le poskušal tudi z armbarom še. Mogoče malce riskantna poteza, ampak hrabra vsekakor. Armbar ima, bomo videli, če bo lahko izvlekel, ne. Ni zopet se izvlekel in konec runde. Gremo v tretjo rundo. Borca sta malo zmatrana. Ne vem, če jim bo ratalo spok tretjo rundo zdržati, ampak tukaj so dala oba dva srce. Dala sta vse od sebe in bomo videli, kaj sledi. Absolutno, borba na nož. Čisto popolnoma izčrpana sta oba. Sedaj bo šlo samo za to, kdo bo lahko zakopal globe vase, najdel tisto jezo, tisti mir in uspel eksplodirati še zadnjič. Šele drugič danes smo v tretji rundi. Ta bo za naše borce vsekakor dolga, dolga runda. Zagotovo dobra izkušnja za oba. Nekaj počitka, zdaj so ključne tiste prve sekunde. Prva izguba pozicije bo najbrž privedla do katastrofe za borca, ki jo bo utrpel. Tako da... Nabrala ste si malo moči, mislim, da bi znal videti, lahko bi znal videti kar eksplozivnih prvih par sekund, ampak ne, žal, borca sta preveč izčrpana. Ne moreta nikakor. Ja, za stand-up ni več energije, tudi če bojo padali udarci, najbrž ne bojo imeli dovolj powerja. Tako da po še neki kratkega počitka. Kar sam je padel od izčrpanosti sedaj George. Očitno mu je prišla res vsa energija. Ja, redko kaj takega vidimo v borišču, ampak toliko je izčrpan, da enostavno samo izgubil oko pod nogami. Vardjan je to seveda tako izkoristil, skočil v dominantno pozicijo in sedaj le bo zopet probal prisiliti Georgeta na predaj. Vsekakor Marko proba obdržati pozicijo, noče riskirati česa. Ne dogaja se nič zanimivega. Mejhni udarci, ki pa ne delajo prevelike škode.
Vardjan je prišel do side pozicije in bo poskušal preiti v mount. Kar mu je tudi uspelo. Tam je s komavci sedaj. To so te momenti v borilnih veščinah, ko se gre res samo še za voljo in srce. Točke so vsekakor na Vardjanovi strani. Mislim, da bo kar nekaj časa ostalo še tako. Utrujen ground and pound, pa vseeno še kar učinkovit. Poskus skrembla, ampak... Ne, Đorđe je že pred zmatran, da bi se poskušal, da bi se izvlekel tako kot v prvih dveh rundah. In Vardjan dominantno drži pozicijo in mislim, da bo tako ostalo do konca runde. Tole rundo bo odjahal. Važno je, da ne pusti nekega sweepa, ne spametnega, kar tudi nikakor ne namerava. Gladko nekak odrajda še zadnjo minuto. Zaveda se, da je zmatran in da je to najpametnejše in drži se tega gameplana in počasi bo počakal do izteka runda ter nanašal škodo črnogorskemu nasprotniku. Vedno bolj dominanten mount, sedaj high mount. Že kar precej resen ground and pound in borba se vedno bolj preveša v smer Marka Vardjana. Ob izdatni podpori publike. Marko kuha svojega nasprotnika, kot se reče v BJJ zargonu včasih. Počasi, počasi mu stiska še zadnje kaplje volje iz sistema in odjaha tole rundo brez nepotrebnega riskiranja. Atraktivnega ne vidimo in konec borbe. Borca sta povsem izmučena. Svaka čast Črnogorcu, da je prišel do konca tega fajta. Namreč že po drugi rundi sta bila oba borca res povsem gesnena. Mislim, da je to borba, da bo Marka dobila, ampak počakimo še na sodniško razglasitev. Sodniški odločitvi zmagovalec Marko Vardjan. Zaslužena zmaga Vardjana, ki je prišel še do četrte zmage. Bravo.